A je bil obilen zajtrk? Ja, zelo. Mora biti za 6 ur. 5, 4, 3, 2, 1, gremo in Maxis MTB krog se je pričel. Aj, sreč, da se malo nadih. Jaz ne zanimiv za snemanje. Denis, kakšni so tvoji vtisi po tem prvem slovenskem preizkusu 6-urne dirke? Ja, moji vtisi so bolj 1,5 urni, ker nisem vozil 6 ur, ampak kolega bo še preostanek, ampak super, super. Malo se mi še smoti od krogov, ampak drugače pa v redu. Bi imel daljši krog morda? Ne, je kar v redu. Tako smo večkrat na fit coni, pa se lahko večkrat okrepčavamo. Je v redu, super. Bi poskusil s tako ekipo tudi kakšno daljšo, 12-urno, 24-urno? Samo osebno mi niso toliko interesne te dolge zadeve. Tako je to mi je super, urce pa pol, ti ultramaratoni pa to pa me ne zanima, pa tudi nisem mi toliko zatreniral, tako da mi je to v redu. Tako da upamo, da bo še kakšna 6-urna v Sloveniji, ne? Za mene je bilo to super, če bo pa 12-urna, pa bojo pač drugi. Štartili 3-urni. Ja. Še nekaj drugega. Čarada je lepa. Bravo. Super. Tako pa ne je bilo.
Keda, kako vam grejo te menjave? Smo čez polovico dirke. Denis je postavil kar zahteven standard za začetek, 1,5 ure je dal. Ja, Denis je nama dal kar koza glodati, ampak mi da bomo reči drugo taktiko brala in bomo na pol urce se menjavala. Zdaj upam, da še Denis pride za zadnjih 15 minut, če ne bom pa že sama zmogla. Kako ti je všeč doslej? Moram reči, da prvi krog, ko sem peljal, se mi je zdela proga popolnoma lahka, potem pa, ko začneš malce hitreje voziti, pa ni več tako enostavno. Je kar ene 3 mesta na progi, da lahko fajn padeš, ampak upam, da bo šlo do konca vse v redu, da bo material zdržal, mi bomo tak ali tak. Vaše? Ok. No, sklajeni. Kako ti špričaš, sve da počasi dovolj. Hočem pravi spucati mogo doma. To pa je bila menjava, da. Vsak enega kornja, bolj naslednji krog. Kove se se zastavi. A ne bi kar hvatal druga? A rabi še kaj? Smaži hodok, kaj kosino. Kako gre? Uvijek. Tukaj imaš še sajt izjave, da je dirka verjela, ne? Ja. Dokaj še lahko govoriš. Pa še lahko diham tudi, ja. Ne grem zdaj, grem naprej domu zdaj. A postaja proga, ki je težja? Sem prej. Tako lepo. Niti ne, no. Kakšne druge predstave že voziš, razmerja? Ja, tale, tudi najdaljši konci je tak. Menjava. Ja. Primož Gams, prosim, zadnji krog na rekord, ajde gremo. Pumpaj se. In Luka Pušni, še en krog, nagradni. V njem pa Marko Čretnik, ki tikuje ekipno. Hanza Papušni. In konec dirke na 3. In skočili trenutno volili na 6 ur, za vzem red in konec dirke tudi za Primoža Gamsa. Čestitke, 42 krogov v 3 urah in zmaga v 3-urni dirki. Ampak 6-urna dirka bi bila boljši trening, ne? To je bil pa že masakr, ne samo trening. Že to je v bistvu že kar preveč. Že umreš na koncu, ker je v bistvu 3 ure krosa, no. To je too much. Ampak je pa vsaj proga lepa, tekoča. Ja, to ja, sam mršet vse hupserje greš na polno in če ne greš na polno, ne priješ pa nikamor, tako da se v bistvu po 2 urah je že kar čakaš zadnji krog. A je bilo to težje, misliš, ali pač voziti 3x po uro v ekipi, 3-članski ekipi 6-urne dirke? Psihično je verjetno še težje, če ekipno voziti, ker vedno znova, ko se ohladiš, moraš spet iti v te hupserje na polno, je verjetno hujš, ampak v bistvu si pa hitrejši, no, ker se malo spočiješ. Jaz zdaj, tudi ko sem poskušal, nisem spravil več, po 4 minute ni bo šans, ker zmenjka te, no. Meni je bo bolj 4 ure, furaš glavo dol pa čavko, če bi moral obstati to, pa vem, da manj še enkrat je tako dolgo voziti, ne vem, bi bil bolniški. Kaj misliš, ima takšno dirkanje, kaj prihodnosti v Sloveniji? Pa ja, v bistvu popestritev je, no. Zdaj, da je pa to množično, morda še bolj rekreativci, ko pa smo mi, bi to morda bolj zanimivo za njih, ja. Ko za nas, ne vem, ok, popestritev je, z treninga malo, drugače pa, ne vem, no, si ne predstavljam, da bi take dirke dirkal dejansko večkrat.
Prav, za kakšne tričlanske single speed ekipe z Roštiljem, ne? Ja, to bi bilo pa fenomenalno verjetno, ja. Roštilj še prej, pa še pol. Pa in hladilnik še mrtravn med za sok. Vodilne ekipe na 6 ur, Marko Čretnik. Menjava, samo Ravter je očitno malo zaspal. Samo, gasa, prvi. Evo, inženjer Kozuno, pod profesor športne vzgoje. Kako vam gre? Ja, zaenkrat fajn. Brez konkurence. To sem hotel vprašati, ja. Bi bilo verjetno bolj napeto, če bi en dihal vsaj 1-2 kroga zadnje, ne? Ja, sigurno. Kaj je rešitev narediti Ganeša 1, Ganeša 2 ekipi? Ja, ne je bilo slabo, ne, lahko bi celo 3 bile. Evo ideja za naslednjič, ne? Samo mountain bike. Pogledajte, kolo na kolo. Fon za hitre izjave med tem, ko ti točijo pijačo, kako ti gre še pol urce do konca? Krasno. Lahko bi šli na 12 ur. Super. Še banan, vsega je dost. To. Si šokiran. Pijer podprej. Fon za prvi. Gospod Samo Ravter. Za ekipo Oprema Ravne. Na progo pa se podaja tudi najstarejši dovršni tekmovalec, gospod Jože Kordeš. A upaš, da te ne bo treba več? Ja, ne gre več. To je pa to. Kaj pa če boš moral? Ja, bom pa še šel. Kaj ne? Andrejc, vodilni na tekmi 6 ur. Lahko si privoščimo pauzo med njimi, pa tudi vodilni v ekipni tekmi na 6 ur. Samo Ravter z ekipe Ganeša. Dajmo še 20 minut, koliko, ne? Ne vem. 2 kroga še. Neč minut. Ne uživaš več? Ne, dosti za danes. Do konca 6 ur. Po moje lov že nehaš, veš? Ja, bom. Grem se razpele. A čokolada? Ne bo. In Samo Ravter, še par krogov. Sebastian Andrej, vodilni v tekmi na Miloš Slatinšek za Pohorca, sicer tekmovalec. In skozi zilalko sprevrči. In gospod Jože Kordeš za Opremo. In še in Matej Pečnik. Skozi cilno vidijo pa za Pohorca Šuma Hrover. A ne gremo hitro? In skozi cilno še več Alfons Prevorčik. Zelena in skozi cilno vidijo pa Matic Bo, številka 18, vodi za Kupe Ravne. Nekaj pogledajte, vodilnega na 6 ur. Andrej Sebastian, kot da je še lepri. Ale Joško, bre? Še kak krok, pa bo konec. Bil drift, Metod Heber. Samo Ravter, očitno je zadnji krok. In tega je rekel svoj veternik, gospod Robert Šuma, gremo! In Mitja Breznik, daj da vidim. Marija, gospod Alfons Prevorčik, zadnji krok, gremo tempo za gledalce! Sebastian, v zadnji krok, ajde za gledalce, tempo! Za ekipo Ganeše Samo Ravter. V drugi samostojno dirko končuje Matej Pečnik iz Prevalj. Vozi za Kupe Ravne in kot
Tretji končuje Kordež Jože. Vozi za Reno Mitja Breznik. In med njimi tudi za ekipo Bohort Metod Keber. Šumah Robert. Sebastian Andrejc vozi za KK Farma. In med nami tudi legenda, gospod Alfons Prevarčič Ponza. Naporna dirka, 71 krogov, prosim za enega matematičarja. Sebastian, dokler so vtisi sveži, pa dokler še ne razmisliš prav veliko. Kakšna je ta tvoja prva izkušnja 6-urne dirke? Težka je bila tole. Dirko sem že v Griffinu, pa ni toliko zahtevno kot tole. To je pa ubijajoče je tole. Bi se upal 12-urno, 24-urno solo? Tole progo ne. To ne. Pretežka je. To ne gre. Boš naslednjič sestavil ekipo za takole preizkušnjo? Ja, če bo konkurenčna za zmago, ja. Čestitam. Hvala. Fonza, si užival? Krasno, krasno. Naporno, ampak super. Naslednja kaj? 12-urna? Če bo, 12 ur sigurno. Ti si že nastopil na 12-urni dirki, ne? Griffin, ja, večkrat. Pa vsakokrat v redu, uspešno, fajn, super. Samo ta dirka je prenaporna za 12 ur. Je preveč kratkih vzponov. Bomo videli. Mogoče v Pakalči se spomnil kaj fletnega. Hello. Res, iskren aplavz za vse, ki so se danes borili s to progo, ki so se udeležili na prvem MTB Max. Ganesha Team, verjetno prvič kot ekipa na dirki. Kako se vas zdi, da ste funkcionirali? Denis je imel svojo taktiko, odpeljal je uro in pol je še domov, ne? Moja mislim, da je bila odlična. Samo povedala, če nima tudi odgovarjala. Ma je odgovarjala prvi 2 uri, ampak potem zadnjo uro bi pa prav prišel kak krok od eno, ja. Ampak po pirhi bi težko peljal, se mi zdi. Ja, največji problem je bil nazaj začeti, ko si pol ure tam stal pri miru, pa nazaj si bil kar bogi. Še trenažer tjale v cono, ne? Ja, ne je bilo slabo, ne, še prav dobro, ajde, za tule. Drugič. Če bi imeli eno ekipo za sabo s krogom 2 zaostanka, verjetno bi tudi na to pomislili. Sigurno, verjetno bi se borili še malo bolj, ko smo se, čeprav nekega hudega taktiziranja ni bilo, ne. Od štarta do cilja na polno. Boste še kdaj poskusili kaj podobnega? Ja, po izkušnji sodeč, zakaj pa ne, ampak bomo tretjega člana iskali bolje enakovrednega. Dobro, pa jaz ne bom. Bravo. Gospod Kalčik, kako ste zadovoljni s to prvo izvedbo? Bom rekel, da sem kar zadovoljen posebej. Vidim, da nam je uspela izvedba, s progo so bili vsi ti maloštevilni tekmovci zadovoljni, bili so toliko različni tekmovci, da vidim, da so prišli iz vrhunskega krosa, pa tudi kot rekreativci. Proga ni preveč nezahtevna, pa ne preveč zahtevna, proga je za vse. Jaz mislim, da bomo to izvedbo ponovili že v avgustu v okviru ravniških dneh in upam, da bomo takrat imeli mogoče celo malo večjo udeležbo. A možno se podaljša to na 12-urno?
Bom rekel, možnosti obstajajo, ampak verjetno bomo v izvedbi, zato ker je to konec avgusta in je že na Koroškem precej hladno, izvedli to na 9 ur, da bomo imeli 3 trase, 3, 6 in 9 ur, ampak bomo videli, no. Upajmo, skoraj prepričan sem, da 3, 6 in 9 ur bo. Za solo so že za 6 ur rekli, da je zelo zahtevna proga s par pač preveč razgibana mogoče za res dolge ure. Ja, to je mogoče res, ampak kot sam, ko sem bil udeležen tudi v tujini na teh vztrajnostnih dirkah v krogih, sem videl, da so dirke zelo monotone. Jaz sem poskušal točno zaradi tega to razbiti. Naredil sem razgibano dirko, ki bom rekel, da je v večini všeč, je pa res, da je predvsem naporna, ampak vsi vemo, da vztrajnostne dirke so naporne in to pač ni za vsakega. Za vsakega je dirka v ekipi, kjer lahko dirka 2 do 3 runde, na to počije. Solo pa za največje norce? Solo pa za, bom rekel, fizično najbolj pripravljene in psihično najbolj stabilne. Ultrakolesarstvo? Je ene vrste ultrakolesarstvo, saj vemo, da vsi v pomanjkanju časa trenirajo oziroma vozijo le kako urco do 2 na dan. Jaz pa sem že od nekdaj nasprotnik teh kratkih dirk in imam rajši vzdržljivost in upajmo, da se bo to prijelo, no. Konec koncev je šlo vse skupaj v približno enakem času kot ena dirka slovenskega pokala, ki ima več startov, ne? Ja, tudi to potem vidimo eno prednost, da dirka se je pričela ob 9 zjutraj, končala ob 3, rezultati minuto čez 3, podelitev 15 minut kasneje. Jaz mislim, da nam nič več časa ne vzeme kot dirka slovenskega pokala. Zato upamo, da bomo mogoče nekdaj umestili v kakorkoli pokal. Hvala lepa. Prosim.